V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Bogu hvala za današnji dan, Bogu hvala za današnjo veliko svetnico, sveto scholastiko, Bogu se zahvalimo za vse dobrote, za vse ljudi, ki smo jih danes srečali, zahvalimo se Bogu za tisto, kar nosimo v svojem srcu, z molitvijo Oče naš. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Gospod z vami, blagoslovi naj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda, Bogu hvala.